Pa smo nazaj spet v naši oddaji Ta veseli dan. Zadnji gostje so prišli zadnjo uro. Jaz sem bil sicer za to prijetno gospo zmenjen, da bo ona meni kruh prinesla, ne? Zato, ker sem jaz zelo lačen, ampak zdaj v bistvu vidim na mizi samo sestavine za kruh, ne? Kar me je zdaj, me je malo strah, pa zdaj ne vem, a bo ona to delala, ali bo njen gospod to delal, ampak upam, da ne bom jaz, no? Pozdravljena Tanja in Ivan. Živja. Iz društva Skrinja in Etno Eko. Tako, ja. Iz dveh društva. Kje pa imava kruh? Zakaj smo zanimljali to? Ne. So to, ker ga boste sami naredili. Ko grem jaz v vrtec ali pa v šolo, tudi otrok sploh ne vejo, kje dobijo moko. A vi veste, kje jo dobite? Ja, nekaj morš... Nekaj morš, ja, malo ste že. Nekaj morš, ja. Nekaj morš. No in vi boste nekaj, ne? Vi boste moko naredili. Pa boste vi mene to danes naučili. Ja, ja. Samo veste kaj, če bom jaz to na televiziji nekaj spekel, vsako, ko bom dubil, bom mogel doma kuhati. Nič hudega. Katastrofa. Dajte mi povedati, kaj sploh počnete v vaših društvih? Ja, v naših društvih predvsem je delo z mladimi in pač ohranjanje dediščine oziroma nek prenos znanja naravne in kulturne dediščine kot neka interpretacija. Seveda je to povezano tudi z tem, da pač te stvari prenašamo na mlajše, jih organiziramo, jih pomagamo, da malo najdejo neko svojo vizijo mogoče, kaj takega. Ena takšnih stvari je mladinska folklorna skupina v Šentjurju, kjer s njimi iz otroških skupin pomagala jih organizirati v mladinsko. Smo se pač, se zdaj že sami učijo in tudi naprej že ti mladi učijo, druge po šolah, otroke. In pomagala, pač jim pomagam organizirati, no, dost poskušam, da sami že kaj naredijo. Predvsem bolj zdaj pomagam pri oblačenju, pri kostumskih oblačilih, pa taki, ja, tako da smo, zdaj smo nove kostume naredili v meščanskem stilu. Ja. So pa res mladi še študenti, a neke srednje šolce, tako da so zelo mlada skupina. Občasno prije malo do krize, drugače pa se mi zdi, se malo odkrati. To pa vsaki zadevi. Ja, ja. To, kar ste rekla, da mlajše učite kuhinje ali pa kruha, delati kruh, to govorite o 30-letnikih, ne? Vse takrat se začnejo učiti kuhati, je tako, ne? Ja? Ja. Ok, pa mislim še nekaj zamudil. Ne. Ja, ja. Ja, pa vam predlagam, da vi meni to kar pokažete, ne? Vi boste, tule imava piro. Jaz piro sama gojim. Ja? Jaz sem imela par let dopolnilna dejavnost na kmetiji, ampak so zdaj neke nove zahteve spostavili in sem to pač dol dala in delamo preko društva. Ja. In ker je pira moja, ker je zrasla na moje nivi, s to piro grem takle okoli in pač želim, da otroci predvsem, no, mladi otroci predvsem dobijo ta občutek, kakšen je mlin. Ker mlinov ni več velik in šole in vrtci nima možnosti iti v mline. Take namizne, ročne mline pa tudi doma ljudje ne posedujejo, ampak se zdaj pač gre v trgovino kupiti moko, ne. In jim jaz na čist tak enostavni način prikažem, kak oni iz tega le naredijo moko. Kak mislijo, da deluje to v stroju mlin, ti kamni. Moram vrteti, ali kako je to? Verjetno, ja. Kaj pa če bom zlomil mizo, kaj veste, ja, sem kar močen. Ja, ja, sej, ja. Neč ni, ne. Neč se ni zgodilo. Ja, je kar malo treba biti močen, ja. Čak, da ćemo jaz raditi takole? Mogoče takole, ja. Ne, spodnji kamen je skozi primir zgornega, pač neka sila sotve, malo je že popokal, ja. Tako da, bi, sigurno, ne. Zdaj takole, ko z otroki to delamo... Gre to hitrej? Ja, pa gre malo hitrej tudi, ne, eni so bolj močni, eni manj. Ja? Ampak ugotavljajo, da tole je pa res zelo težko. Ker, da bi se še pa potem mogli računalnikom odpovedati pa telefonom, bi bilo pa sploh težko. Ja. No, potem si pa pomagamo malo še tukaj z eno drugo zadevo, malo obrnala, da boste lažje. Ja. No, tole boste pa tudi malo na roke zamleli. To pa znam. To bo pa bolj hitro šlo, ne? Aha. No, in to je en tak namizni ročni mlin. Tudi lahko z njim, sam mečken, če počakate, lahko z njim tudi na bolj drobno, bolj grobo dajemo. In to pa že lažje meljejo. Imamo sicer tudi električnega, takega namiznega, ampak tistega nisem dal sem prinesla, ker se mi zdi, da je tole veliko boljši. In koliko tega morava streti, da dobiva eno kilo kruha? Ali kako? Ja, ne, 60-70 dek že morava streti, ja. Tako da bova, če zadajo tole strla, pa bova pa kruh naredila, ne. Dobro.
Ja. Še verjetno bomo malo dala gor. Še bomo malo gor. Na žita. Evo. No, je tudi tile, taki namizni mlinčki so lušni, ki so tudi kamni noter, ne, tako da... Ja. Je po to starem to zdravo, načinu, ne? Po starem načinu, ja. Ker žrmljev noben več danes ne dela onih, ko so na tak način ne bili ja. Kamen na kamen, oziroma najmanjše lahko 20 do 40 kilogramske mi naredijo, to pa ne moramo tako nositi. No, in sem imela srečo, da sem našla tak mlin, ki vse en pri otrokih pokaže. Se malo, ja, verjetno, pokaže, kako se pride. Pa imajo radi? O, ja, zelo, ja. Ja? Se zgodi, da v kakšen vrtec pridem drugič, tretjič in si vedno zapomnejo, da so neki mogli suka, da so neki trl ali pa kak je ropotal. Tako da se si počasi zapomnejo, je pa še vedno kar težko, ne, kje dobijo moko. Na začetku sploh, ne? Ja, ja. Sploh zadnjič je bila en primer, da je bilo v eni osnovni šoli in sem takle dala zrnja, ne, in niso imeli predstave, kako bi oni to zdrobili. Niti to, kako moraš s kamnom, ne, pritisnati. Ampak, ne, nič jim ni jasno, od kje pride moka, ne, tako dalje smo danes, v bistvu, da... Žalostno, ne, ja. V bistvu, da. Če se nam pa zgodijo kakšni žledolomi, tako so se dogajali, potem se pa gledamo, ne, kje kaj, otrok pa ne navadimo. Se mi zdi, da moreš jim sam prikazati, navaditi, vse pojaj, ko ste reči, se pa spomne, ja, kak je kaj. In torej delate kruh, kaj še vse delate? Delam vse iz pire, iz pirine moke, ki jo tudi sama pridelam. In z te pirine moke se da delati čisto vse. Zdaj, jaz jo tudi sama sproti meljem. Zdaj, če hočem malo bolj fino zadevo, jo pač sama presejem. Če ne, pa kar celo zrnje, ne, zamešam, za kekse je sploh lahko malo bolj groba. Zamešam in naredim od jabočnih zavitkov, potic, vse se da, ne? Ja. Tak, tudi pice. Ne? Zanimivo je, da ljudje nimajo predstave, da potem, ko jim dam, da poskusijo, potem ugotovijo, da se to pa ni tako slabo. Oni vedno rečejo, da piro mešajo s pšenico. Ne? Ja. In meni pa to greh na nek način. No, sploh tukaj, ko sama pridelam in ko vem, da je kvalitetno, ne? Da bi zdaj pšenično moko dala, nisem nič naredila. Ne? Seveda, ja. Je pa res, da je tudi malo bolj zdrava ta pira, ne? Ker je tudi samo zrne bolj zaščiteno, ker je v ovojnici in moraš, če hočeš uporabljati luščiče, prepeljati. Ne? Tako da postopek pridelave je malo dražji, je pa zato tudi bolj zdravno. Sem tole se pa orang zmakljaš? O ja, še malo, ne? Mal prav roha mi bo odpadla. Kaj pa piskr pa to? Piskr pa to pa je tudi prišla neka nadgradnja tega, da ko imam te delavnice preko Društva Planet Zemlja po Sloveniji in se je zgodilo, da kolegica ni dobila več za dve ali tri stvari za delavnice, je pač ena odpovedala in je rekla, jo, kaj bi ti šla, Food Revolution sem ti, jaz sem rekla, veš kaj to pač, grem, ne, ampak Food Revolution je manj grozna beseda, ne. Ja. Recikliranje hrana tudi, potem zdaj vidim, ko imajo še razne druge te kuharske sposobnosti, delajo z otroki, kjer kmetujejo, mislim, tekmujejo, ne. No, in nekako nam je prišel tale piskr pa to. Mi pri eni osnovni šoli imamo prav projekt tam pri nas v Šentjurju, osnovna šola Franja Malgaja. Smo postavili neki permakulturni gred in tam gojimo zelenjavo in potem to zelenjavo pridelamo. Vse bio? Ja, v bistvu, super. Nič, ne. In ti otroci potem kuhajo, ne. Vlagamo v jeseni, skuhamo si kaj, zdaj drug teden bomo potico delali. Sami delajo in se mi zdi, da je tudi njihov slang tak, ne, njihovo, ja. Ampak tudi spet želim njim sam predstaviti, da bojo oni potem naprej, ali ko drugim mlajšim otrokom ali tak, na nek način jim možeš dati možnost, da jim zaupaš in da oni verjamejo sebe, ne, in sem pa proti tekmovalnosti, ne, ker že tako vse posod tekmujejo in da bi še zdaj pri kuhi tekmovali, se mi zdi, da mora to z užitkom, ne, da si nadija. Tako da se zdaj s to skupino, ki smo leto začeli delati, smo zdaj začeli sejati, v pač rastlince, ne, potem se še bojo posadile. Poskusili tudi še potem kakšne recepte, da bo oni malo narisali, ne, po svoje naredili za sebi primerno generacijo. No, jaz mislim, da sem tole že dovolj prezavrtil. Ko se mu ne da. glasbeni predah, pa pridemo nazaj.
Ne morem verjeti, da bom delal kruh. Ampak ok, dajte mi povedati, Tanja, kaj moram zdaj narediti. Ja, neč, zdaj sva tule noter to sva pomoko, ki ste jo zbljeli, ne? Ja. Jaz sem vam dala kvas noter, pa sol, kvas sem dala suhi, jaz delam s suhim kvasom, ne vem zakaj, tako sem se navadila, ni komplicirano. Ponovati jaz večer zamesim, pa drug dan delam. Ne? Kvas ima čez noč čas delati, da se dvigne. Moka, ki je pa polnozrnata, ima pa tudi čas, da se ta ovojnica navleži in potem ne pika. Ne? No in zdaj lepo prosim, evo vodika. In začnem mešati. Tako, boš priporočam za eno roko, reč, z drugo si ima skledo, ja, in začnete gnes. Ok, bom pa vmes malo gospoda Ivana vprašal, kaj so pa tele stvaritve tukaj po tleh, a to imate iz gline ali iz česa imate to narejeno? Ne, to je les, to je les, stari les, zelo star les, glavnem je to en tak material, ki ga pobiram po gozdu, seveda, ko se otrudim od restauriranja starega pohištva, se pač vzamem ruzak, žakco, kakšno sekirco in grem v Javornike nad Cirkniškim jezerom in poiščem ta pravi material za tole. Izdelava? Kaj bi to rekel? Pladni? To so neke pladni za postrežbo hrane. Tukaj gor lahko naložimo piškote, tudi sadje, kaj smem, pečenko, žgance, vse, kar se ne poliva. Obdelano je ekološko, se pravi, z bučnim ali olivnim oljem. Čudovito. Umiva se s kisom, samo na krpico kis se umije, po hrani nekaj, neko je že uporabljena zadeva, se umije in se spravi enostavno. In koliko imate takih pladnov doma? Zelo malo, ko grejo kar dobro promet. Ja? Ja, tako da moram kar pridno hoditi po gozdu, vedno več. Tudi materijala tega je vedno manj. Namreč, to so ostanke dreves, ki so bili podrti tam pred 50 ali celo 100 leti. In vi iz tega naredite? Ostanke, to so panje oziroma parobke, pravimo tam po domače. Štori. Štori, ja. Ampak ta je pa pol za odojka, ali kako? Ja, to pa že gre odoj gor. To pa je, ja. To je pa tako malo večja zadeva, seveda za večje družbe. Organizirate tudi dogodke oziroma? Ja, dogodke, da zadnji dogodek tako odmeven sva imela stanje v Cerknici, sva imela VIP postrežbo za občino, zelo odmevna zadeva, vsi zadovoljni. Super. In zdaj, ko pa vidim tukaj, imate pa potem neke drugačne vzorce oziroma drugega namena. Namreč iz tega materijala se da marsikaj narediti. Med delom je pala ideja, da je to lahko tudi senčnik za luč, za uklet recimo, ker je to stilizirano grozdje gor. Stilizirano grozdje, potem je lahko ena taka lučka nekje, zelo pride do izraza v temačnem prostoru. Predvsem za kleti je pa zelo uporabna zadeva. Čudovito. Ukvarjate se pa tudi z restauriranjem? Ja, že tam cirka 20 let se z restauriranjem starega pohištva ukvarjam. To sem že začel majhno med službo, potem, ko sem pa šel v pokoj, sem se pa še bolj resno lotil te zadeve. Seveda z hudimi začetnimi težavami. Namreč, jaz sem bolj industrijski mizar in sem se moral teh starih veščin pač naučiti in večina teh starih stvari sem se pač moral navaditi. Od starih površinskih obdelav, naprimer politure s šelakom, namreč teh mojstrov v bistvu ni več. Potem pa jasno treba iti na delo in ko sem se seveda prvih stvari lotil. Tole naprimer kaj? To, kar vidite na ekranu, je skulptura, ki sem jo naredil za enega naročnika. Seveda izhodim po gozdu, zbiram zelo zanimiva zadeva, drevesa in potem seveda treba poiskati lastnika, pa
to prepeljati, ta je izredno velika zadeva, 5 metrov visoka, gor so pa skulpture narejene zimodivega prašiča pa in tako naprej. Uh-huh. Potem so stoli, to je tudi en tak moj izdelek, čist originalen, ni nič vijakov, nič žeblov, vse z lesom spojeno. Težka zadeva, ni za naveselico. ja, no, to je pladen, tako, no, so pa tako različne skulpture, odvisno od oblike lesa, ki ga z gozda prinesem. No, to je tudi ena taka ena skulptura, en del ženske nekako, recimo. Ste kar umetnik, ne? Če tako pogledal. Ja, to je tako, no, zdaj, to je tudi ena, temu rečem, javorniška čarovnica, je pa velika 2 metra. No, tako ne, tako zgleda v restauratorske delavnice, to je ena kitara, enega znanega kitarista iz Peruja, po Ljubljan, se v Ljubljan živi, no, njemu sem eno tako zelo kvalitetno kitaro nekako popravo, ker je imel nesrečo z njo. Aha, vse vemo, kakšni so ti glasbeniki. To je, bi rekel, kar zahtevna zadeva. In takole bi končne. Potem tako zgleda na koncu urejeno. In seveda glasa pa ne sme spremeniti, mora vedno še akustika delovati tukaj, kot je. To nekak delavnica, tako zgleda, ni velika, zelo prijetna, topla. Vsake pride na obisk, se kakšno uro pase po stenah, ki tam vse sort visi. In koliko let se že s tem ukvarjate? No, to je pa mislim, da 8 let, pred 8 leti, smo imeli en tak rock koncert v Cerknici in smo tudi nastopali iz mladostnih let, stalaktiti smo se imenovali, jaz sem tam z bas kitaro, in smo po 40 letih se spet nazaj skup dobili nekaj, naštudirali nekaj za en večer muske in smo nekajkrat nastopali, potem smo pa spet nehali. No, to je na mojem vrtu. To je, so Japonci snemali en film in smo končali na mojem vrtu. Zelo kvalitetna zadeva. Za uro pa pol. No, tudi letal sem že po luft. Ja? To je bil krstni let na Cerkniškem jezerom. Seveda me je pilot potem tudi se štrikam dobro. Ne, s čevlom je dobro krstil. Aha. Tako je bilo kar zanimivo. Ja, pa smo nazaj v studiju. Ja, mogoče bi še to o Marco. Ja. Zanimivo, to mi je en znanc prinesel in rekel, no, to jaz ne vem, kaj je, daj ti to malo poglej, pa sem pa jaz to odprl, pa malo pregledam in sem ugotovil, da je to omarca, vojaška omarca, italijanska z prve svetovne vojne. To so imeli vojake pošto, no, piše pošta, tukaj posta, po italijansko, to je tudi italijanski časopis iz prve vojne, zelo zanimiva zadeva. Nisem še uspel prevesti, jaz sicer sem bolj bos v italijanščini, imam pa ljudi, ki bojo to prevedli, da vidimo, kaj je to sploh pomen. In potem boste restaurirali. Ja, jaz bi nekako namenoma sem to omarco vzel sabo, ker po hišah se še take stvari kar najde. Starega pohištva, neoglednega, kmečkega, ljudje ne vejo, kaj bi z njim. Največkrat to konča ali na smetišču ali pa v peči, nam je zdrv. Vendar jaz bi vsakmu priporočal, da ohrani tako zadevo staro s čisto majhnim, enostavnim posegom, samo treba umiti z določeno emulzijo, ki se jo čisto enostavno naredi, sestavi se enake dele 4 elementov oziroma 4 stvari. Če bi na tečaj povabil rajši. Ja, na tečaj, seveda. To tudi imate. Ja, tudi tečaj imam, ja, in seveda povabljeni. Povabljeni, bo objavljeno, ko bo tečaj, ne. Skratka, da se čisto enostavno stvarjo, recimo kis, olje, alkohol, terpentin, to se zmeša skupaj in s to emulzijo umije.
In posuši in spravi in to je za naslednjih 50 ali 100 let Edino, star. Če niso zajedavci. Ja, če so pa zajedavci, če so pa črvi, seveda nekaj zaradi te emulzije, nekaj jih seveda pogine, nekateri pa ostanejo, treba jih pa malo drugače obdelati, ne? Ali s kemijo ali pa s temperaturo. No. Jaz običajno to delam s temperaturo. Ne. Super. No, upam, da bojo prišli kaj na vaše. Sem si naredil eno komoro, kjer postavim kos pohištvo, recimo celo omaro v to komoro, nastavim temperaturo, postim 24 ur in vse, kar je živo not, mora pogagati. Ampak tisto pa bo, ja. Bova zdaj vzhajati, pa bova dala kruh pečiti. Ne? Mislim, da tako. Tok dobro testo narejeno še nikoli ni bilo. Ne. Zdaj bo pa lepo razhajalo. Ste pa še nekoga pripeljali? Ja, jaz sem pa pripeljala moje ta mlade, rečem, ne. To so goci iz mladinske folklorne skupine, Lintvar iz Šentjurja pri Celju, jaz namreč tam. In tile naši godci bojo pa te stare komade ljudske zagodili. Oni imajo sicer tudi že ansambl, fanti, ampak so pa... redka oziroma v tej starosti skupini edina skupina na Slovenskem, toliko mlada, da zna igrati to zvrst glasbe. So bili večkrat na državnih srečanjih že sprijeti in tako so fantje kar fajni. No, super. Jaz upam, da bo tale najin kruh vzhajal do takrat, dokler oni ne zaključijo. Živijo fantje, mladi so, res so mladi, pa da vidimo, če znajo s prsti zamigati. Lepa, fantje, ki ste tole zaigrali. A imate pol še kakšno? Jo, ja, še. Okay. In je kruh že
uspel. Je že uspel, ne? A to je ta skrivnost pirine moke, ali kako? Ja, ja, to je takoj, ne? Pom, tudi jaz sem v to moko. Ja. Ampak mi dva sva naredila še ene kekse, kukije, ene potičke, pa kruh, ja, takle, modelni. Jaz se bom težko zelo uprl. Kaj prosim za probati, je obvezno. Ne smem govoriti po televiziji. Tako da bomo šli na oglase, mi pa bomo tole malo počopali, pa pa pridemo nazaj. Mislim, da je to najboljši kruh, kar sem jih kdajkoli jedel. Pa nič nisva rabila veliko nadati, tukaj, ker le noter si je malo masla, mečken sladkorja, malo čokolade in je to to. No, definitivno je tudi skrivnost mojega mešanja, definitivno je. Ne, čudovito kot da bi jedel medenjak. Ja, pira ima tak poseben vonin okus in je taka polna, ne, in tudi ne rabiš veliko košček, dva in je to to. Belega kruha moš pa tistega trgovinskega kar nekaj pojez, da si sit, pa še pa si jih malo lačen, ne. Ja. Ivan, gledal sem tele mlade godce, ne, tale ta velika kitara. A, kontrabas. Ste jo vi zrihtal? Ja. Ja, in to večkrat, ne, se dogaja tudi na potovanjih, da se kaj polome, ne, in včasih ga treba tudi odpreti, ne, in ko sem ga prvič odprl, namreč prijatelj mi ga je prinesel, mi ga je poklonil in mi ga je prinesel tako kot drva, vsega razsudga, ne, in potem sem jaz to še do konca razdrl in sem ugotovil, da not piše Kragujevac 1936. Ne, tako da ima kar častetljivo starost. No, seveda vmes sem ga pa še, tudi jaz igram kontrabas, sem ga tudi dostkrat uporabljal, seveda tudi dostkrat se je zgodila nesreča, ne, in sem ga že tako, trikrat sem ga že odprl in popravil, pa nazaj se stavil in tako naprej. A to je zato, ker na konc, ker je konec koncerta, se tukaj zadovoljni s špilom, da ga razbijete? Ja, to je bilo včasih, ne, dom se dogaja. Ni več tega. No, prijem nam mladi godci še enkrat zaigrajo. To je tudi folklorna skupina, ne? Oni ja, tudi plešajo? Oni pravzaprav Jana, ki je godec, tudi uporabimo pri plesalcih, če kdo manjka, ker zelo dobro pleše. Ja, imamo trenutno je 7 parov, kjer plešejo bolj štajerske plese, nekaj skozijanskega. Zdaj smo jih tudi nove kostume meščanske naredili. Je pa to, da delaš z mladimi, ne, tako recimo krožko ali pa pri folklori, je kar treba malo čarati, bi lahko rekli, oziroma jih razumeti in jim tudi ponuditi neke stvari, zraven pa tudi delati, da imajo možnosti, da se med seboj pogovarjajo na nek način, kot kakšne komunikacijske delavnice, tako da gremo večkrat na kakšen tabor in se tam potem sprostijo, malo se pogovarjajo ali se pogovarjamo. No, jaz se tej pri folklorni skupini se že malo umikam, sem bolj v zadjih organiziram. Drugje pri recimo krožkih tam v šoli, ne, Piskr pa to ali pa Zgrede, tu pa bolj sodelujem, ja. Važno, da migate, ne? Ja. Se to je pomembno. Ja, očitno. Dajte mi še povedati, kje vas ljudje lahko najdejo, ki bi želeli ukvarjati? Nas ljudje najdejo na internetne strani, moram reči, še nimamo. Ne? Vse je povezan s stroški. Na Facebook strani imamo skupina Domač kruh ali pa Ognjene dobrote. Potem je skupina Les, kjer se Ivanove stvari tudi najde. Za mladinsko folklorno skupino je pa mladinska MFS Lintvar, gor skupina. Ne? Tak da. Če pa se tudi kakšna imena vtipkajo, se veste, dan samo vtipkaš ime pa primek, pa ti se vrže ven. Ne? V Cerknici je pa društvo Etno Eko, ki ga pa jaz pa vodim, ne, je pa, se pa tudi z istimi stvarmi v bistvu ukvarjamo. Se to smo. Treba je držati to kulturo. Ja. Ma, v bistvu, ja, mogoče nas je nekaj za nasenjako, ko se pač nekako, ko čutimo, da je to treba se in vemo, koliko časa še bojo kakšne generacije za nami. Ne? Mislim, dokler pridajo ljudje, je očitno še dovolj zanimivo. Ja, pa da je ste bili dovolj zanimivi, da ste prišli in evo, pa smo spet nekaj obdelali. Ja. Hvala za vas tele dobrote. Jutro bom prišel par kil teži. Hvala, da ste prišli. Hvala. Upam, da se še kdaj vidimo. Hvala za povabilo. Ni problema. Mladi godci bojo še enkrat zaigrali.
Vi pa lepo uživajte na kosilu ali pa karkoli boste že počeli danes. Upam, da bo lep dan. Pa se vidimo jutri ob 10.